tlele gor na anteno sem dal snemat, sem dal telefon, prijem nazaj, telefona ni. Pol ga 2 minute iščem, kaj je en bug, mi je pa padel na tla in pol ga najdem tlele noter v snegu zakopanga. Mi je pa padel, jaz sem ga pol še pohodil. Bravo. Cel zmeden že za dobro jutro. Evo, Simon, ki si napisal, nej testiramo Vitek. Sem ga zdale. Moram reči, da dobro zdrži. To je to za tale jutranji fitness. Zdaj pa delat. Se je šlo, no? No, je šlo, le. Jermenica je bila za noč na temu alternatorju. Koliko ti je ata prej rekel? Zaribala je. Temo imamo. Štroma je zmanjkal. In zdaj, glede na to, da ni elektrike, bo tudi malo težje avto dol spustiti. To pa je malo frka. Da dela? Dela, ja. Tega lepežoja sem pa bolj snemal, kot pa delal. No, je bilo pa vsaj malo spremembe delavca, da ne boste skozi mene gledali. Tale konektor kratke luči je treba zamenjati pri temu lemeganu. Zdaj pa spet mečkan rubrike Vprašajmo Tomaža. Prejšnji teden sem na YouTube dobil dosti zanimivo vprašanje. Gašparja je zanimal, koliko let že obratuje tale naša delavnica. Tole pa najboljš, da gremo kar šefa prašat, bo znov najboljš odgovoriti. Ej, drugo sem imel vprašanje, koliko let obratuje že naša delavnica? Do 20 leta 88. 30 let. Tukaj, če 6 na 7 bilo pa v prejšnji lokaciji. 30 let na tej lokaciji, ene 6-7 let pa v prejšnji aparatu doma. Kar dosti. Ja, ne, približno. 30 let? To je pa kar dolga doba. Pa še okrogla je. To bi se pa spodobal kakšno žurko narediti. Pa še vprašanje številka 2. Gapi je vprašal, kakšna se mi zdi Subaru Impreza, stara karavan in ali bi jo imel. Predvidevam, da to misliš še tuno čisto staro karavan Imprezo. Meni se zdi super. Imel bi jo pa tudi takoj, pol pa ugmajno, pa tišat. Hecam se. Ampak bi jo pa vse imel, ker sem slišal, da gre avto ful dobar. 4x4 lepo, prideš kamar češ. To je to. Pa še nije toliko škoda, kakšne take Impreze STI. Ampak drugače pa zakon avto. To je to.